Turizem je en velik posel tako za države, kot za podjetja, kot za posameznike. V tej gospodarski veji se obračajo zelo velike vsote denarja. Turizem marsikateri državi omogoča razcvet in je celo njen glavni prihodek. Turizem ne pozna meja. Pozna samo gosta, ki ga mora privabiti in pogostiti, ter seveda z njim zaslužiti. Vendar to ni tako enostavno, kot se sliši. V ozadju je cel šop dejavnosti in aktivnosti, ki morajo biti izpolnjene, če se želi pridobiti gosta, turista. V Slovenijo prihaja največja evropska turistična agencija, ki se ukvarja z zasebnimi namestitvami – Nova Sol iz Danske. Njihova poslovna politika je svojvrstna tako do ponudnikov turističnih zmogljivosti, kot do gostov, ki jih želijo privabiti. Načrte te turistične multinacionalke na slovenskem tržišču je razkril Andrej Babnik, produktni vodja agencije Maestral, ki je partnerski predstavnik Nova Sola v Sloveniji. Danes Nova Sol v številkah pomeni, da ima preko 28.000 ekskluzivnih pogodb z lastniki nepremičnin, bodisi kot apartmaji, samostojni objekti oziroma tudi objekti više kvalitete, se pravi govorimo o vilah, kjer je možna namestitev tudi po več deset ljudi. Nova Sol je dejansko pred parimi leti postal tudi del mednarodne multinacionalke verige Windham iz Amerike, mogoče dve besedi, to je največji ponudnik, dejansko lastnik turističnih nepremičnin v Združenih državah Amerike. Zaposluje pa nekje okoli 600 ljudi v celi Evropi. Prednosti, ki jih imajo lastniki takšnih počitniških stanovanj oziroma hiš za delom preko Nova Sola je prvič ta transparentnost v poslu, drugič izplačilo najema lastnikom, ki je pred prihodom gostov, celotno izplačilo najema tudi v primeru stornacije gosta znotraj 28 dni do prihoda. Nova Sol bo predvidoma tudi v letu 2012 v dogovoru z slovenskimi komercialnimi bankami pristopil tudi v sofinansiranje izboljšave obstoječih objektov, in tudi na, bom rekel, zanimivih turističnih lokacijah v celi Sloveniji preko investitorjev znal svetovati, kaj je tisti produkt, katerega je potrebno skreirati. Druga zelo pomembna stvar je, komu smo orientirani. Nova Sol že originalno je dejansko podjetje, ki je bilo vedno orientirano počitnikovanju družin, se pravi, v 95% so naši gosti družine, se pravi, družine, ki prihajajo z majhnimi, večjimi otrocmi, ki želijo imeti dejansko tudi nek svoj bivalni standard, ki so ga navajeni tudi doma. Dejansko trg, ki je pa tukaj najbolj prisoten, so trgi severozahodne Evrope, se pravi, na prvem mestu je nemški trg, na drugem so skandinavska tržišča, na tretjem nekje države Beneluxa, to pomeni v celoti obvladujemo nekje v tem segmentu cirka 90% gostov prihaja iz teh dežel, ostali delež gostov pa prihaja iz različnih držav Evropske unije oziroma Evrope. V sosednji Hrvaški je danska družba navzoča že 7 let. Zakaj se sedaj seli še v Slovenijo, pa je spregovoril Dalibor Bile, produktni vodja Nova Sol za Hrvaško. Slovenija, prvenstveno naravno zato što je to jedna iznimno pogodna geografska pozicija, naravno samim time što se i u susjednoj zemlji dogodio zaista takav jedan krasan rezultat, odnosno možemo reći da smo u 7 godina poslovanja u Hrvatskoj probili se na drugu poziciju unutar sustava Nova Sola. Spomenuli smo kako su tu prisutne 23 europske zemlje. Dakle, to je zaista jedan veliki, veliki rezultat koji je postignut. Isti taj model nastojat će se preslikati u Sloveniju, s time da Slovenija ima veliku prednost u odnosu na Hrvatsku. Hrvatska ima more,
ali Slovenija ima tu veliku raznolikost. Imate more, imate gorje, imate iznimno bogate sadržajne destinacije, dakle terme, akvaparkovi. Toga Hrvatska nema. Znači, a to je vrlo interesantno, mi smo orijentirani obiteljskom turizmu, to je vrlo bitno. Osim toga, naravno, očekujemo i sasvim dulju sezonu, nego li je to u Hrvatskoj. Vi imate zimu, Hrvatska toga nema, imate razvijena skijališta, fantastično. Imate predivne strukture u gorju koje su u principu bajgovite. Imate ribičiju, kako se kaže, ribičija, ne? Dakle, zaista imam vrlo, vrlo šaroliki spektar svega. Predivne plaže, naravno Portorož, a da ne govorimo o prekrasnim pozicijama koje krase vaše priobalje, a to su panoramski pogledi na more. Znači, tu će se sigurno stvarati, kao što je to bilo i u Istri, koja je možda najbolji primjer za priobalje Slovenije, jer smo praktički jedno te isto, gdje smo mi 2005. raspolagali gotovo sa nula objekata veće kvalitete, odnosno nula kuća sa bazenom u ponudi. Danas ih imamo 650. V letu 2011 in 2012 dejansko delamo bazo objektov, kateri so že danes tudi v ponudbi. Na to smo fokusirani dejansko. Neka pričakovanja, da bomo v letu 2012 nekje do junija meseca imeli že neko dosti široko bazo, saj nekih 500 objektov v celi Sloveniji. Zato imamo tudi dejansko svoje, bom rekel, ljudi, ki že danes dejansko v Sloveniji te objekte obdelujejo. V vseh dejansko regijah, ki so pač pomembne za turizem, Slovenija pa dejansko cela kot takšna zanimiva za turizem. Pričakovani tržni delež v segmentu daje počitniških hiš in stanovanj do leta 2015, pa bom povedal, da je to ni neka, bom rekel, stvar, ki ni dosegljiva, niti tako optimistična. Mi smo si postavili zelo nek realen dejansko cilj, da bomo do leta 2015 obvladovali vsaj 20% tega segmenta v Sloveniji. S tem, da se trudimo, to, kar sem tudi že prej mogoče omenil, da bomo dejansko vsaj pri vseh teh lastnikih poskušali kvaliteto samih storitev in objektov zviševati, tako da nekako v tem segmentu pričakujemo v Sloveniji okoli 150 hiš v roku 2 do 3 let. S tem dejansko bomo povečevali dejansko donos, to je pa tista stvar, ki dejansko tudi lastnike najbolj zanima dolgoročno, kaj pomeni danes, če naredim neko preslikavo, ker poznam dobro ta segment, v povprečju je ta segment v Sloveniji nepričakovano, vsaj v začetku 90-ih let začel padati, dokler se je segment hotelirstva dvigal. V Sloveniji statistično ne beležimo v 20-ih letih bistvene spremembe v strukturi, se